Dobro jutro vam vošči stalna jezikalna zasedba in danes lahko na to pikro replicirate, ja, gliha v kup štriha. Kaj pa to sploh pomeni? In kakšno konotacijo ima? Zdi se, da ne preveč dobre, če gre soditi po odgovorih, ki jih je na anketnem pohodu dobila Žana Bašel, na ključne mimoidoče je spraševala, kakšen pomen ima pregovor gliha v kup štriha. Enaki tiči skupaj letijo. Ja, in enaki z enakim. More skupaj iti. Če češ, da gri. Isti ljudje se skupaj pač poistovestijo na to varianto, ne? Gliha v kup štriha, to pomeni, da eni skupaj z drugimi pašejo, eni pa ne. Ta gliha v kup štriha bi rekla, da tisti, ki skupaj pašejo, pridejo skupaj. Gliha v kup štriha pa pomeni pač, da za vsazga je zaslužno, mislim, je tist, kar si zaslužil, oziroma, ali pa, ne vem, za vsako, tako kot da bi rekel, za vsazga, ja, se sem prav povedal, v bistvu. Nisem prepričana. Je pa to odlično povzel še z eno različico istega pregovora gospod na začetku ankete, ki je dejal, da enaki tiči skup letijo. Ja, vrana vrani ne izkljuje oči bi tudi bilo precej pomensko blizu, čeprav ne čisto enako. Ampak ja, tvoj namig drži, pomensko sta ta dva pregovora povezana. Isti ptiči skup letijo ali pogovorno v zvezi gliha v kup štriha. Kot je opredeljeno na portalu Fran, ljudje podobnih, navadno slabih lastnosti se radi družijo, se dobro razumejo. Podali so tudi dva zgleda rabe, od tega navajam del prvega. Najbrž vsi majčkeno verjamemo, da gliha v kup štriha ali da se volk z volkom druži. Ni pa pregovor vedno uporabljen za povezovanje ljudi s slabimi lastnostmi, kot o tem priča drugi zgled, navajam. Menda ima je bilo kar usojeno srečati se. 6 let nazaj sta se znašli v istem alpinističnem klubu, obe že takrat zapriseženi avanturistki, pa sta takoj ugotovili, da gliha skup štriha. Beseda gliha je tudi v slovarju pohlinovega jezika, ki ga je napisal Marko Snoj, pomensko opredeljena kot kar je podobno, kar je enako. Če govorite nemško, potem pa takoli tako veste, kaj pomeni beseda gleich, točno to enak. Skratka, podobni ljudje gredo v kup, se razumejo in družijo. Je pa res, da pogosto ta pregovor zaznamo, ko kdo koga opravlja. Temu v izogib je spore najboljše kar tako izglihati oziroma zgladiti. Je pa tudi res, da pri označevanju drugih vsak po sebi vatle meri. Vatle, kaj so to vatli in kaj pomeni, če jih po sebi merimo, vaše in naše znanje o pregovorih spet izmerimo prihodnji teden.